Lepo pozdravljene, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v oddaji Vroča tema. Danes se bomo pogovarjali o pereči problematiki spreminjanja zakonov tudi na področju zaščite živali, ki je vodilo v odvzem 24 glav goveda na kmetiji Možgan v Leskovcu pri Krškem. Odvzemu, ki je šokiral slovensko javnost, saj so krave pozneje vrnili, ko se je izkazalo, da je inšpektorica Danuša Štiglic napravila serijo napak in seveda s tem hudo kršila zakon, zaradi česar je dobila tudi opomin pred odpovedjo, ne pa same odpovedi, kar so sicer nekateri strokovnjaki namigovali, da bi se moralo zgoditi. No, in o tem bomo danes debatirali, kako je mogoče, da so krave potem vrnili celo v slabšem stanju, kot so jih odpeljali, in koliko nas bo to stalo davkoplačevalke in davkoplačevalce, ter kaj narediti, da se kaj podobnega nikoli več ne ponovi. In naša gosta sta skorajšnji naslednik kmetije Možgan v Leskovcu pri Krškem, Timotej Možgan. Hvala, pozdravljeni. Zdravo. In seveda poslanka Nove Slovenije, nekdanja generalna direktorica Uprave za varno hrano, Vida Čadonič Špelič. Lepo pozdravljeni. Bomo najprej začeli z vami, Timotej, ne? Pa ko so se krave vrnile, pripeljali so jih po več tednih in lahko rečem, da nekaj obrokov, niso prišle vse hkrati, ker so prišle z različnih koncev Slovenije. Kaj ste najprej opazili pri teh kravah, ko smo bili prejšnji teden pri vas, je tudi vaš oče dejal, ta čreda je razbita, živali so nasine. Kaj vse ste še opazili? Ja, one so se vrnile po 65 dneh in prvo seveda, ko so izlagali s kamiona, smo opazili določene poškodbe, ki jih prej nikoli nismo imeli na naši kmetiji. To nam je prvo okoli palno. Zatem pa seveda, čredo so oni razbili, ker je bila seveda na 4 lokacijah, zato se žival med seboj ni več poznala. To je čredna žival. Tako pa je bilo, kot bi imel 4 manjše črede, v bistvu so oni to naredili in seveda, žival se mora nazaj spostaviti hierarhijo, zato je en do druge, se pravi, nadvlado na drugo in to traja, rabi svoj čas in zaradi tega potem spet prihaja še do novih, svežih poškodb, poleg starih, in v bistvu je pa to vse krivo to stanje, ker so to oni naredili, ne. Zdaj, kaj pa tista krava, ki so jo na koncu morali usmrtiti, ne? Ta krava zdaj očitno je zunaj tudi že rezultat te patološke preiskave, ki je pokazala, da je bila krava usodno, da tako rečemo, poškodovana ob odvozu. Ker ta krava ni imela samo rečemo nek navaden udarec, ampak je bil tako močen, da je dejansko imela po domače povedano pruh, da je počela ta trebušna mrena in seveda krava, pa ki jo enkrat ima črevo porinjeno ven, tle ni bilo rešitve druge. No. Zdaj, zakaj je to nastalo, verjetno ve kdo drug. Najbolj mi je odprla oči ena starejša inšpektorica, je prišla pa nam slučajno, tako je rekla, sem bila v vaših koncih, pa se je malo pošalila, če lahko malo pofirbcam. In je ona rekla, da za en primer, za eno lokacijo je ona, da ni samo to, kar vi vemo, ampak da je bilo iz tiste lokacije še ta živina 3-krat naprej preprodana in da so potem to nazaj naenkrat celo noč vozili, rekla, da je čudi, da je sploh v takem stanju, kot je, da ni še veliko slabše. In to pove marsikaj, ne? Gospa Čadonič Špelič, vi ste bili pravzaprav ena prvih strokovnjakinj z tega področja, ki ste javno opozorili, da je bila kršena cela serija postopkov. Zdaj, dobili ste očitke, da politizirate, ker ste pač ta hip poslanka opozicijske stranke v Državnem zboru, ampak dajmo najprej razčistiti. Inšpektorica Danuša Štiglic je ravnala po novem zakonu o zaščiti živali in te živali so odpeljali ob navzočnosti aktivistov, lahko rečemo, nevladnikov, Društva za zaščito živali. Kako je mogoče, da očitno zdaj to vi namigujete, je prišlo celo ob odvzemu živali do mučenja živali? Ja, to je bil primer, kako se res ne dela in mislim, da prvi primer v naši državi, pa upam, da tudi zadnji, kako inšpektori in stroka ne smejo postopati. Postopali so seveda zato, ker je veljal novi zakon. Inšpektorica je že prej sodelovala z nevladniki, tudi z tem dotičnim društvom za zaščito konj in opogumljena z najvišjimi predstavniki oblasti. Moramo biti kar direktni tukaj. Ko je prišlo do prijave, je bila obveščena tudi partnerka predsednika vlade. Kaj ima ona biti obveščena o stanju živali na kmetiji? Torej, inšpektorica je si upala več
po moji oceni, kot bi si upala, če ne bi za njo stala pravzaprav vladajoča politika. Poleg tega je ta zakon, po katerem je delala, ker veljal je novi zakon in ko začne veljati novi, lahko na starega pozabimo, je pravzaprav izkoristila to nišo in naredila, tako kot so se mediji izrazili, res filmski odvzem. In zdaj k temu odvzemu. Vsi tisti, ki se nekoliko le spoznamo na živali, smo že pri odvzemu videli, da je bilo delano vse narobe, laično. Že takrat je prihajalo do mučenja, ker so bili do živali grobi. Jaz sem videla, kako so ločevali matere od telet, oziroma obratno. In pri vrnitvi se je dejansko pokazalo, da so takrat delali laiki, ki nimajo pojma, kaj so to živali, paste, pa jim je novi zakon dal velika pooblastila in posledica tega laičnega delovanja je zdaj to, da se je vrnila na kmetijo slabše, čreda v slabšem stanju. In jaz temu rečem, da so izkazani elementi mučenja. In kdo jih je delal? Dovolila je to nevestna inšpektorica, ki bi zaradi tega morala izgubiti službo, in delali so to samo oklicani ljubitelji živali, ki nimajo pojma, v tem primeru so se izkazali, o potrebah živali in kako se z živalmi dela. In temu bi treba narediti konec. Gospa Vida, povejte mi, če pogledate namen teh nevladnih organizacij, ki se nekako borijo za zaščito živali, ki želijo opozarjati na, neprimerno vzrejo na kmetijah, a menite, da je bil namen Društva za zaščito konj v tem primeru plemenit po vaše, ampak da je problem v tem, ker ti ljudje enostavno nimajo znanja? Glede, jaz bi takole rekla, da večina nevladnikov se ukvarja bolj z hišnimi živalmi in imajo plemenit namen. Se pravi, v resnici želijo živalim dobro. Ampak pri večini se izkazuje, da nimajo strokovnega znanja, ker ljubezen ni dovolj, da ti lahko odrejaš ukrepe, da ti lahko svetuješ in tako naprej. Zdaj pa k temu društvu. Jaz imam z različnimi društvi kot bivša direktorica kar veliko izkušenj. Pri tem društvu se kaže ena posebnost, da zelo radi na Facebooku objavljajo sumljive zgodbe različnih živali in potem zbirajo denar. Tudi, pazite, sprememba zakona o zaščiti živali je šla konkretno v to smer, da se od prodaje odvzete živali da ostanek denarja, ko se poplačajo vsi stroški, lahko nevladnikom, torej temu konkretnemu društvu, ki sodeluje pri odvzemu živali, ne pa lastniku. To meni nakazuje na željo, da bi ti nevladniki pravzaprav s svojo ljubeznijo do živali pravzaprav se tudi preživljali. In tukaj pa trčimo na namen, ki ni več samo plemenit. Naj si pač poslušalke in poslušalci ustvarijo svoje mnenje. No in vse to ne bo ostalo brez posledic za žepe davkoplačevalk in davkoplačevalcev. Zdaj vsej v javnosti je že precej znanega o tem, da ne bi stroški odvzema pa potem vrnitve teh živali, pregledi. Bom se malo še nazaj navezal. No, to je zelo dobro povedano. No. Je pa res, da tudi v našem primeru je ta določena zaščitnica živali, ki so delovala na odvzemu, zbirala denar. Za eno od naših krav tudi denar zbrala. Žival se je vrnila, tako da bi bilo vprašanje, kam je ta denar zdaj šel, kdo ga ima, ker ljudje so donirali. Na drugi strani še bolj, kar pojasni, da je očitno šlo za neko okoriščanje, da bi se nekdo koristil, je samo to. Naprimer, nam so zračunali seveda stroške. Mi bomo dobili za to smrčeno kravo 1300 evrov pa še nekaj odškodnine. Po drugi strani bodo pa tej, ki so jih 65 dni redeli, dobili 20 evrov na dan. Se pravi, več denarja, kot bomo mi dobili odškodnine za kravo, bodo oni dobili za 65 dni reje. In če bi si to zračunali 20 evrov na dan na eno leto, pride tam nekje okoli 17 000 evrov po glavi. Morate se pa tle zavedati, da mi, da sploh kravo zredimo, rečemo, da je v polnem rejenem stanju, pa da je vredna 2000 evrov, treba kupiti teleta, ki seveda stane nekje 800 evrov. 2 leti rediti to žival, da se to starost in ceno doseže. Oni so pa dejansko dobesedno skoraj vrednost živine v 2 mesecih dobili. Zdaj, kdo je to
izračunal te izračune, ne? To bi ena glava, ko sem rekel, 17 000 evrov. Predstavljajte se, po teh izračunih bi bila 50 000 evrov vredna krava, ne? In cela mesa bi mogla biti pa, ne vem, 1000 evrov, ne znam povedati. Ja, To je nelogično. Timotej je izpostavil dober primer, ne? Pač eden izmed kmetov, ki je prevzel te živali, mislim, da 13 ali 14 glav iz okolice Trebelnega, izplačali so mu skupaj 17 000 evrov za 65 dni oskrbovanja, ne, kar je več kot 20 evrov na glavo na dan. In dejansko se lahko vprašamo, kmetje se zdaj sprašujejo, zakaj bi mi sploh še vzrejali živali, če bi lahko samo skrbeli za njih. Ne? Glede, če ta primer, ki je v nebo vpijoč, kot sem rekla, je prvi takšen v samostojni državi, ne bo kaznovan, potem kmetje nikoli ne bojo več varni pred inšpektorji. Kaj to pomeni kaznovan? Prvo, inšpektorica je naredila toliko napak in je dokazano njeno nevestno delo, da bi morala biti v skladu s 159. členom Zakona o javnih uslužbencih razrešena iz te funkcije, po domače povedano, morala bi ostati brez službe, ker si ne more inšpektor dovoliti takega posega v privatno lastnino in ob tem narediti take stroške, o katerih se zdaj pogovarjamo, na račun davkoplačevalcev. Torej, naredila je škodo kmetu, materialno, naredila je moralno škodo kmetom, naredila je moralno škodo vestnim inšpektorjem in naredila je škodo davkoplačevalcem. Vendar, kaj pomeni še to kaznovano? Uprava za varno hrano, njeno vodstvo bi moralo takoj odreagirati, ko se je videlo, za kako veliko neumnosti je šlo, pa ni odreagiralo. Torej, ni odgovorna samo ona, odgovorno so njeni neposredni vodje in navsezadnje je odgovoren tudi aktualni minister. Kaj pa ta izplačila, ko smo ravno primerjali, ne? Oskrbovanje neke živali, 20 evrov na glavo na dan? Glede, mi od Uprave za varno hrano že, mislim, da 2 leti od prejšnjega ureditve prejšnjega zakona čakamo, da bojo naredili cenik. Tako za oskrbovalni dan v zavetiščih, za male živali, kot tudi oskrbovalni dan za tako imenovana zavetišča, za velike živali, ki so jih uzakonili, paste, z tem zakonom. Prej teh zavetišč za krave, ki praviloma niso hišni ljubljenci, veterina ni imela in tudi jih ni potrebovala, ker kravo lahko ali oskrbuješ na isti domačiji, kot si recimo odkril napake, pa daš ureditveno odločbo, kar bi bilo treba narediti v tem primeru, jo daš drugemu kmetu ali pa jo daš v zakol. Tle so oni zdaj pripeljali nov element, kjer bi lahko tudi pravzaprav služili. In posledica tega je, da so zdajle nabili te cene, jaz ne vem, od kod jim take cene, in to je treba absolutno sanirati. Ampak zato so odgovorni tisti, ki zdaj vodijo upravo. Moje mnenje je, da bi mogli se sklicevati najbolj na kmeta, ker naprimer to so izračuni uradni, da kmet ima na dan odreje živali €1 do 2 evra. Se pravi, oni ne more imeti 10-kratnik tega, razumem bi mogoče, da imajo evro več. 10-kratnik je pa nesprejemljiv. To je posmeh, to je posmeh slovenskemu kmetijstvu. To ne, da se bi jaz zdaj šalil, ampak dejansko nas je ogromno kmetov klicali, ravno ko ste prej rekel, da zakaj bi sploh redili, da se sploh ne splača kmetovati, vsi bi radi do tega prišli. Vsak bi bil rad oskrbnik, tako, no? Ker to je dejansko pa oring biznis. Dajmo si izračunati, to je ena krava, da jih imaš 10, je to 170-180 tisoč evrov. Ampak 20, dajmo se zdaj še osredotočiti na tisto, kar je gospa Čadonič Špelič večkrat v zadnjih dneh v javnosti povedala. In sicer nastali so stroški ob odvzemu in vrnitvi, ne, ampak nastali so tudi stroški vam, kot družini Možgan, kot vaši kmetiji, ker so se pač živali vrnile v slabšem stanju, ker, kot pravite, ta čreda ni več homogena. Koliko stroškov dejansko imate in s čim vse se zdaj ukvarjate, da se vam te stroški večajo? Zdaj tako lahko rečem. Najbolj zanimivo je povedati to, da mi smo, naprimer, namesto da imamo te krave skupaj, smo jih ločili, imamo v 4 boksih v štali. Od zunaj smo naredili še 2 pregrade, tako da imamo dejansko na 6 ločenih lokacijah, ker drugače to dejansko ne gre. Teleta so, mame jih več ne prepoznajo, tudi več mleka nimajo, zato so zakrnela, jih zdaj dokrmljujemo, ampak ko je enkrat to zakrnelo, težko boš ti nazaj spostavil v norejno stanje, oziroma treba je potrebnega veliko časa, pa truda, pa nikoli ne bo isto. No? Tega je zelo veliko in tako na hiter je to res težko zračunati, da bi rekel. Samo zaradi teh stvari vsakodnevnega imamo 10-krat več dela in manjša vrednost vsega skupaj. Tako da tukaj je dejansko so stroški,
ampak to bi moral res celotno črto potegniti. Ne vem, če vas je to že kdo vprašal, Timotej, ampak to je gospa Čadonič Špelič prej namigovala. Nastala je tudi moralna škoda. Kako ste se vi kot družina počutili, ko so vam odpeljali te živali, ko so vam jih vlekli na tovornjake, ko so to videli sosedje, ko je to videla slovenska javnost? A je bil, ne vem, tudi občutek sramu, da ste nič dolžni, nič krivi, pač ostali brez krav? Veste, da je bil, ne? Zdaj pa sem, naprimer, jaz, ko sem že malo starejši, pa zrel sem to še nekako lahko predelo. Najhujš vem pa, da je bilo za moje mlajše sestrice, ne? Naprimer, 2 hodiš v osnovno šolo, ko so pol, vsi veste, kako to gre, sošolci so jih v šoli zbadali, posmehovali, z njimi je bilo pa v bistvu res najtežje, no? In najbolj hudo zaradi tega. Jaz bi res rada poudarila, zdaj pa pač tudi kot političarka, pa tudi kot veterinarka, da je s tem primerom bila seveda najprej narejena škoda družini Možgan, ampak simbolično tudi vsem slovenskim kmetom. To je eno. Po drugi strani se je izkazalo, kaj vse je zmožna vladajoča politika, kako je zmožna ignorirati stroko, vsa pravila, moralo, samo da doseže neke svoje namene. Ne pozabimo, ko je bil ta famozni zakon sprejet, se je predsednik vlade in njegova partnerka slikali nekje na večerji in napisali zmaga. Zmaga nad čem? In tega se jaz bojim, da je treba to politiko ustaviti, kadar gre predaleč, in v tem primeru je šla predaleč. In oni zdaj razlagajo, da oni niso proti kmetu, delajo pa drugo. Če niso proti kmetu, bojo dosegli, da se bo nekdo v imenu te politike družini Možgan in vsem slovenskim kmetom opravičil. To pričakujem. Želite javno opravičilo, Timotej? Bi bilo zelo namestno. Čigavo? Od odgovornih oseb, ki pa vemo, kjer so, to je pa naprej od inšpektorice, pa vseh očitno tudi malo v vrhu, kjer so bili pač dali žegen temu, no, po domače povedano. Bi pa lahko še rekel, v kmetijstvu v bistvu je še veliko tudi drugih problemov. Dejansko res dela ta vlada zelo proti kmetu. Tudi ko je bilo govora o teh naturah, pa to lahko je spet, naprimer, ben svoj primer izpostavil. Mi imamo ogromno zemlje, rečemo na pesku, na prodo, kjer bi naprimer bil primerno za travnik. Zemljo, ki pa imamo na težki zemlji, pa ne moremo saditi koruze, ki naprimer nekdaj smo jo, ampak 5 let nismo preorali, smo imeli travnik. In v naši zakonodaji avtomatsko, če spada območje pod naturo, če ti 5 let ne posadiš, ne smeš nikoli več tam saditi koruze, kar je tako nelogično in tako narobe, da to res ne, ker bi z veseljem neko drugo parcelo v ta namen obrnil. To pa dejansko delajo takšno škodo kmetu, da mislim, kjer to ne dela, se ne zna predstavljati. No, se do problematike slovenskega kmeta še pridemo v zadnjem delu podcasta. Zdaj, če se še vrnemo k temu, kar se vam je zgodilo, napovedujete, čeprav razumem, tožbo proti inšpektorici Danuši Štiglic. Kaj želite doseči? Kakor sem jaz to, mislim, obveščen, vem, da je to naš zastopnik, gospod Franci Matoš, že vložil. On bi, namen je tega, da bi ona odgovarjala za to, ne davkoplačevalci, čeprav vem, da to bomo res težko dosegli, ker je pač naša politika pa zakonodaja takšna, kot je. Ni pa greh probati, tako bom rekel, no. Jaz moram tlele dopolniti, Timoteja, že zdaj, v skladu za slovensko zakonodajo, je možno od inšpektorja, ki je nevestno delal, kar je za to inšpektorico bilo jasno ugotovljeno. In to nismo ugotovili samo tisti, ki smo opozarjali na napake, ampak tudi strokovnjaki, kot je upravni inšpektor, je možno dvoje, kot sem že rekla, da izgubi službo in da se od nje terja povrnitev škode, ki je nastala zaradi njenega nevestnega dela. Zdaj se pogovarjamo v tem trenutku o enih 37 tisoč evrov, ki so znani v tem trenutku, ampak to je samo tista neposredni strošek, ki je nastal z manipulacijo, odvoz in ta strašna cena vzdrževanja, dnevna cena živali. To je to, kar je v tem trenutku znano. Da ne govorimo o tem, kakšna škoda se je naredila tej čredi, ki nikoli več ne bo taka, kot je bila. Torej, mi bi morali v tem trenutku jasno dati vedeti davkoplačevalcev, da njihov denar resno jemljemo in od inšpektorice zahtevati mimo odvetnika, če bi imeli na ministrstvu odgovorne ljudi, da povrne to škodo. Torej, gospa Čadonič Špelič, če jaz vas prav razumem, bi vi kot direktorica Uprave za varno hrano to inšpektorico vrgli na cesto? Da, absolutno. Jaz sicer trdim, da če bi bila tam jaz ali pa tisti, ki so takrat delali z mano, se
to ne bi zgodilo, če se pa bi zgodil takšen odzem, ker ona je znana po svoji nestrokovnosti tudi iz preteklosti, bi takoj odreagiral. In jaz sem nekomu od odgovornih na ministrstvu rekla, ukrepajte takoj, dokler je čas. Vrnite živali takoj, da ne nastanejo visoki stroški, o katerih se danes Kaj so vam pogovarjamo. rekli? Ja, niso si upali reči nič. Jaz moram tlele na glas povedati, da je težko tudi ljudem, ki vodijo upravo. Bom rekla tako, imeti ministrico oziroma državno sekretarko, v tem trenutku je zdaj to Eva Knez, ki je aktivna članica društva, ki je pomagalo pri tem odvzemu in se ji upreti je dejansko težko. Torej, treba je imeti res hrbtenico, da se sedanji politiki upreš. Ampak bi se morali. Kaj bi lahko zdajšnja direktorica Vida Znoj še naredila drugače, ne vem, pohitrila postopke? Veste, najprej treba povedati, da je Vida Znoj zdaj VD direktorice in se verjetno za poslušnostjo kupuje naprej svoj stolček za naslednjih 5 let. Kaj ti najprej bilo rečeno, ko je gospa Irena Šinko odhajala, da bojo zamenjali tudi njo, sedaj zgleda, da se je nekako ujela za državno sekretarko, paste, za katero sem rekla, da je hodila na sestanke v kabinet predsednika vlade z tem društvom, ki je naredilo pravzaprav največ škode pri tem odvzemu, poleg inšpektorice, in zdaj ona je po moje kar precej nemočna, ampak jaz mislim, da bi ona morala bila, takrat, ko je bil čas, ne vem, kakšni so zastaralni roki, dejansko prekiniti pogodbo o delovnem razmerju z Danušo Štiglic, bom rekla kar tako, in dejansko začeti postopek za to, da bi Danuša Štiglic vrnila ona iz svojega osebnega denarja stroške možganovim. Timotej, vem, da se pripravljate na nasledstvo te kmetije, ne? Ste skorajšnji bodoči mladi prevzemnik. Ko se dogajajo take stvari, imate pomisleke? Ja, seveda. Vse številke povejo, ne, ko smo rekli na dan, da koliko kmetij že ugasne. Vem, da kar je neparno. Zdaj sem par kmetij na dan. Zakaj je čez 60 let, se pravi, povprečna starost slovenskega kmeta, to itak pove vse, zakaj se mladi za to ne odločijo. Se pravi, da tam, kjer so nasledniki, pa so doma na kmetiji, pa raje opustijo to dejavnost. Tako da tle bi se res mogli vprašati, zakaj, da je nekaj sigurno hudo narobe. In to je res, ta problematika je obširna. Da je res težko zaslužiti, na vsaki strani birokracija, ogromno papirjev, še to je. Kmet že težko danes dela, ker je sploh večje kmetije. Vem, ko v našem kotu se pogovarjajo. Bi morali imeti skoraj enega zaposlenega, da bi vsak dan urejal papirje, ker imamo nepotrebno birokracije in vsako leto je nova, nerazumno, no, res. Nerazumno. Poleg tega pa sedaj ta vlada, namesto da bi kmetom res pomagala, kar govori, recimo jih obdavčuje. To sem hotela posebej poudariti, ker nekdo mladega bo ostal na kmetiji, če bo tam videl svojo prihodnost. Kaj pa je prihodnost, da bo lahko toliko zaslužil, da bo lahko... Ampak poglejte, spoštovana gosta, jaz sem bil prejšnji teden na novinarski konferenci 6 kmečkih nevladnih organizacij, ki so rekle, ministrica nam je dala obljubo, ne bomo protestirali, in so dan prej preklicali stavko. Mislim, jaz se bojim, da je verjetno to napaka, ker nasplošno, ne samo kmetijstvo, če pogledamo to vlado, ne vem zdaj, pa mogoče se bom zarekel, če je kakšno obljubo uresničila. Tako da jaz se res bojim, da je to bilo en velik natek in ne vem, da bo šel vsem skupaj žal. No? Vi ste želeli iti na protest? Bi skoraj sigurno šel. V bistvu, jaz bi bil že dolžen iti zaradi tega, ker pač so vse skupaj s to stvarjo. No? Kakšno moč ima ta hip nova ministrica za kmetijstvo? Vi ste tudi delovali na ministrstvu za kmetijstvo. Vemo pa, kako se je končala zgodba Irene Šinko, ko je želela zagovarjati strokovnost. Bo ta ministrica uspešna, po vaše? Glejte, ima veliko možnosti, da bi bila uspešna. Ravno s tem, kar je rekel Timotej. Ona je dala besedo, paste, in dati besedo kot minister nekaj pomeni. Ali bi vsaj moralo pomeniti. Se pravi, zdaj je pred njo dejansko, da se izkaže, da je ona res ministrica in da je mislila resno, ko je govorila. Tudi jaz se osebno bojim, da ne bo izpolnila te obljub in da je samo dosegla pač neko predstavitev teh protestov, ampak gledajte, s kmeti se ni za igrati. Oni so preživeli stoletja in tisočletja in tudi tem se ne bojo pustili vleči za nos. Jaz bi rekla, da jih podpiram v tem, da se skušajo mirno dogovoriti, ker kmečki traktorji se lepše vidijo na njivi kot na
cesti in tudi sami kmetje grejo rajši seveda Sigurno. na njivo, kot da bi šli protestirati. Ampak bojo morali, jaz si tudi tukaj podpiram. Torej, javno jo sprašujem, naj se izkaže, je ministrica ali ni ministrica. Če bo požrla samo eno od obljub, ni ministrica in naj odstopi. Ja, in ravno ta ljubezen do traktorja in njive, do živali, ki jo ima nekdo, kot ste vi, Timotej, vzgojeno od otroštva, ne, bo verjetno na koncu prevladala, da boste vendarle šli v prevzem te Bom kmetije. rekel, moje mnenje je takšno, ne, da če ne bi, pa ne sem slovenski kmet, nasploh slovenski človek bil tukaj navezan na svojo zemljo, kot je, da ne bi se praktično noben več s tem ukvarjal. Da je v bistvu ravno to še žene celo kmetijstvo naprej. No. V bistvu ta ljubezen pa naveza do zemlje, pa rečemo svoje domovine, da imaš rad svojo zemljo. Čisto preprosto vprašanje. Ja. Kakšno vizijo vaše kmetije imate v prihodnje? Kaj želite dati, ne vem, ljudem s to kmetijo? Je to mleko? V preteklosti nazaj se je naša, na primer, kmetija ukvarjala z mlekom, ampak je spet stanje prišlo tako, da moraš biti na tako veliko količino tega jeti, da to nismo zmožni, tako da trenutno smo zdaj na taki točki, da se pravi, da imamo krave dojilje, se pravi, da v bistvu mi kravo nimamo samo, ne vem, leto, dve, da ona odraste in jo damo v zakol, ampak imamo 10 let, da imamo od nje, ne vem, rečemo 8-9 letov in šele potem, se pravi, da ima krava dolgo življenjsko dobo in ona da ta teleta za nadaljno rejo. Seveda, vizijo za sprut, zmeri se prilagajaš, mora biti takšna vizija, da šla z njo preživel. Tako da je odvisno od dane situacije, kam se bo vse skupaj obračalo, tle pa spet usoditi malo. Ste kaj zaračunali, ja, lahko preživite z vašo vizijo? Seveda, mi imamo zdaj trenutno še premalo, bo treba še povečati, to sigurno, ampak se da, samo res, če bo vse približno tako, kot je, oziroma kaj boljš, če bo pa še slabš, pol pa zelo težko. No? Timotej, povejte mi iskreno, koliko na dan delate na kmetiji? Ja, to je tako. Živino moraš dvakrat na dan fotramo, obiramo še vmes, potem je treba počistiti za jo, napajati, ampak rečemo, to so redna dela. Ko je pa, naprimer, so siliranja, košnje, naprimer, zdaj smo gnoj trosli, vse druge stvari. Takrat so pa, rečemo, ne vem, imaš pa en teden na kosu, ko boš delal od jutra do noči. Vmes pride res kakšno obdobje, ko je malo manj, imaš pa obdobje, ko se dela, kot sem prej povedal. Gospa Čadonič Špelič, sej bilo je za kmetijstvo iz Evropske unije, komisije namenjeno ogromno denarja. Pač ves čas poslušamo, da si v Bruslju prizadevajo za ohranjanje lokalne hrane, domače hrane. Koliko pomembno je to po vaše? Je tukaj tudi Bruselj naredil dovolj in če tudi vi vidite to pomembnost ohranjanja domačega kmeta in seveda da uživamo domačo hrano, domače izdelke. Ja, jaz sem bila zraven, ko smo šli v Evropsko unijo pred 20 leti in največ dela pravzaprav za vstopom smo imeli mi, ki smo delali na področju kmetijstva. Torej, ena najaktivnejših politik Evropske unije je skupna kmetijska politika, ki da tudi največ denarja za vse članice, ne samo za Slovenijo. Torej, prvo jasno sporočilo Evropske unije je: kmeta moramo zaščititi in mu pomagati. In to ne delajo na pamet. Zato, ker kmet nam pridela hrano in kmet nam obdeluje krajino. In to je povsod enako. V Sloveniji mogoče še malo bolj, ker v Sloveniji imamo manjše butične kmetije, ki znajo obdelati vsako travico. Pa vas, gospa Čadonič Špelič, skrbi to, kar smo slišali, vsi ti pomisleki mladih? Zelo me skrbi. Kje je rešitev? Tudi rešitev je. Najprej moramo imeti v Sloveniji politike, ki dejansko razumejo kmetijstvo, ki bojo znali v Evropski uniji denar pravilno opravičiti in še bolj ga tukaj razdeliti. Denarja je dovolj. V eni 5-letni perspektivi ga pride iz Evrope 2 milijardi. Samo treba ga je znati razdeliti in kmetom pomagati, ne jih pa onemogočati pri kmetovanju, kot je na primer to Timotej prej rekel, s tistimi zelenimi predpisi. Torej, naša bodočnost slovenskega kmeta je v Evropski uniji pod pogojem, da tukaj v Sloveniji vodijo politiko
tisti, ki dejansko razumejo slovenskega kmeta In in kdo so v tisti? dogovoru z njim. Kdo so tisti? Gotovo, da ti, ki sedaj so na oblasti, to niso. Kdo so pa tisti, ta pravi, pa vedno izberejo na koncu volivke in volivci. Moramo se še nekaj zavedati, ne, da naša krajina zahteva od nas to, da mi potrebujemo malega kmeta. Zato, ker Tako je. ne moramo se primerjati z določenimi državami, ki imajo to ogromne, po 1000 hektarske nive, same ravnine, naprimer. Pa ni samo Nizozemska, je tle veliko evropskih držav takšnih. Mi imamo pa res ta gričevnat, večino države gričevnate, hribovite in to noben veliki kmet ne bo obdelal, samo majhen kmet. In zdaj, če si želimo res malega kmeta uničiti, si predstavljamo, da se bo še sigurno polovico države zaraslo. Zdaj, če si pa to želimo, to pa ne vsak sam In predvsem. potem bomo zelenjavo in sadje in hrano kupovali Seveda, samo še. odvisni bomo samo od uvoza, sicer trenutno je uvoz cenejši. Ko si pa enkrat od nekoga odvisen, lahko pa ti dviguješ marže, kakor želiš, ker takrat, se pravi, nikoli ne smeš biti od enega 100% odvisen. Ampak vseeno, verjetno opažate, da pa se ljudje zavedajo in to pa se mi zdi, da to ozaveščanje je vedno pomembnejše, da se je in kupuje lokalno. Ne? Ja, to smo pravzaprav na ministrstvu že leta delali, da smo promovirali slovensko hrano in dejansko se ljudje zavedajo. Potem je prišla ta vlada, pa je naredila, veste, tisto košarico najcenejšo, pa je 10-letno prizadevanje in potrošnikov in kmetov. Ker je ta hrana iz Južne sesula, Amerike, Tako, ja. ker tista je bila cenejša. Samo da spomnim za tisto pšenico, takrat je bil največji kolaps, nisi vedel, kam boš prodal, predsednik vlade je dal neko čudno obljubo, da bo vse pšenico pšenico odkupili, pokupil. na koncu niso, mislim, da niti kile odkupili. S tem je on samo tisti manipuliral s ceno, oziroma ne vem, kaj se je tam šel. No, to pa ni samo ta stvar. To je. Če bi predsednik vlade nam naredil uslugo, pa bi bil o kmetijstvu vsaj tiho, pa bi vprašali takšne, kot je Timotej, kaj je treba narediti, se jaz za slovenskega kmeta ne bi bala. Ampak tudi drugače se ne bojim, ker ravno take kmetije, kot je njihova, to se pravi, to so srednje in male družinske kmetije, so temelj slovenskega kmetijstva bile in jaz verjamem v bodoče, da bojo tudi še ostale. Mislim pa, da se trenutno predsednik vlade po nasvete obrača kam drugam. Spoštovana gosta, hvala za obisk v našem studiu. Bila je zelo zanimiva debata. Odprli smo kar nekaj perečih tem in seveda ljudje so na koncu tisti, ki tudi pomagajo odločati o prihodnosti, ne? Tudi slovenskega kmeta. Je tako. Hvala lepa. Hvala za povabilo. Hvala tudi vam. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, vam pa hvala za pozornost. To je bilo vse za danes. Lep pozdrav in nasvidenje.